Pozdravljeni, dragi gledalci. Danes bomo govorili o eni izmed največjih bitk, ki je bila tudi ena najbolj krvavih v zgodovini človeštva. Govorili bomo o bitki za Stalingrad. Sedaj, ko je Hitler izgubil pred Moskvo, je poslal armadno skupino jug proti kavkaškim naftnim poljem. Nemški tretji rajh je na vrhuncu svoje moči. Hitlerjeva armada koraka neusmiljeno proti sovjetskim naftnim poljem do zmage. Ostaja le še zadnja ovira. Mesto ob reki Volgi, kjer bo odločena usoda sveta. Mesto se imenuje Stalingrad. Bitka za Stalingrad je trajala od 23. avgusta do 2. februarja 1943. Ker je mesto nosilo Stalinovo ime, je bilo zelo pomembno za moralo sovjetskih sil. Zato so ga tudi na vse načine poskušali obdržati, kar jim je na koncu tudi uspelo. Stalingrad je bil predvsem industrijsko mesto, kjer so proizvajali orožje za rdečo armado. Zato je tudi med samo okupacijo mesta delo potekalo naprej. V Stalingradu je bila tovarna traktorjev, kjer so izdelovali tanke. Zato so vojaki velikokrat videli, kako so na pol izdelani tanki zapuščali tovarne in divjali proti Nemcem. Sovjeti se dejansko niso preveč trudili evakuirati mesta. Dejansko so pričakovali od civilistov, da bodo postali še vojaki in se borili proti Nemcem. Zato so Rusi svoje civiliste preoblikovali v milico in jih ponavadi brez ustreznega urjenja poslali v boj. Ženske in otroci pa so morali kopati jarke. Poleg tega pa so tudi ženske pošiljali v boj. Ženske so ponavadi streljale z ostrostrelnimi puškami ali pa so postale bolničarke. 12. septembra so prve nemške čete ukorakale v mesto. Odločili so se, da bodo mesto zavzeli hitro. Vendar so Nemci ugotovili, da bodo morali v Stalingradu se boriti hiša za hišo, soba za sobo in stopnišče za stopnišče. Neka zgodba pravi, da so Nemci 9 ur oblegali neko hišo, iz katere je vsakih nekaj minut priletela granata, nato pa so granati sledili še streli. Umrl je skoraj cel vod Nemcev, vendar ko so prišli do sobe, so ugotovili, da je tam stal le en sam Rus. Za vojake rdeče armade je bilo zelo nevarno, če so se borili v prvih bojnih vrstah, predvsem zaradi nemških letal in težkega topništva. Zato je veliko vojakov rdeče armade izkoristilo razne rove in cevi, po katerih so se splazili, da so napadli Nemce v zaledje. Avgusta je Stalin poslal v Stalingrad 2 svoje generala, Žukova in Čujkova. Medtem ko je Žukov pripravljal protiofenzivo, je Čujkov poslal ljudi iz mesta v napad. Stalin je rekel, ali boste branili mesto in preživeli, ali pa boste umrli v poskusu obranitve mesta. Nemci so resda zavzeli večino mesta, tudi Rusi so ves čas prehajali za čolni preko reke Volge in se borili naprej. Ruske in nemške izgube so bile ogromne. Povprečno je vsak dan umrlo okoli 19.000 vojakov. Da bi obranili Stalingrad, je Stalin dal 27. julija ukaz, da kdor se bo maknil, bo ustreljen ali pa poslan v kazenski bataljon, kar je bila ponavadi smrtna obsodba, saj so te vojake pošiljali naprej kot kanon futer. Rdeča armada je skopala ogromen labirint predorov, poškodovane zgradbe so uporabljali za utrdbe in kanalizacijo, da so se prikradli za sovražnikov položaj. Obe strani pa so uporabljali ostrostrelce. Tudi ostrostrelci so zakrite uporabljali uničene zgradbe, saj so bile stavbe odlična kamuflaža. Najbolj znan ruski ostrostrelec pa je Vasilij Zajcev, ki je ubil več kot 225 ljudi, vendar o njem bomo govorili drugič. Oktobra 1942 so Nemci že skoraj da zmagali, vendar se je tu vmešal Hitler, ki je odpustil večino svojih generalov. Namesto da bi nemškim vojakom pošiljal zaloge, ljudi in da bi preprečil protiofenzivo, ki jo je naklepal Žukov, je vojakom ukazal, naj raje napadajo Ruse, namesto da bi se utrdili. Poleg tega pa je sedaj prišla še zima. Orožje in tanki so po večini zmrznili. Poleg tega pa Nemci niso imeli zimskih uniform, ampak poletne. Z razliko od rdeče armade, ki so imeli veliko boljše zimske obleke. Poleg Nemcev pa so se v Stalingradu za Tretji rajh borili tudi Italijani, Madžari in Romuni, ki pa so imeli zelo nizko moralo.
Žukov je kasneje presekal nemške oskrbovalne poti. Takrat so se srečali dve sovjetski armadi, od Čujkova in Žukova. General Pavlus je Hitlerja vprašal za dovoljenje za preboj ven iz mesta, v zaledje, kjer bi se Nemci utrdili in spomladi nadaljevali boj. Vendar ga je Hitler zavrnil. Namesto tega je Luftwaffe vsakodnevno v Stalingrad preko zraka pošiljal orožje in zaloge, vendar je to na koncu Luftwaffe le oslabilo in Nemci niso dobili potrebnih zalog za boj. Sedaj je Nemcem primanjkovalo orožja, hrane in ostalih zalog. Poleg tega pa so tudi zmrzovali pri nizkih temperaturah, ki so včasih dosegle kar minus 40 stopinj. General Pavlus je Hitlerja prosil za predajo, ta pa ga je zgolj povišal v feldmaršala, kar je pomenilo, da se ne sme predati, ker še noben nemški feldmaršal se v zgodovini ni predal, ta pa se je naslednji dan vseeno predal. Zadnje enote so se predale 2. februarja 1943. Poraz pri Stalingradu je bil hud udarec za nemško vojsko. In tukaj se je tudi začel padec tisočletnega rajha. Upam, da vam je bil današnji dokumentarec všeč. Če vam je bil všeč, pritisnite like in se naročite. Hvala in lep dan.